Vozimo se skozi upravno okrožje Hampshire. Številna podeželska območja v Hampshiru so tradicionalno odvisna od kmetijstva, še posebej mlekarske proizvodnje, čeprav se je delež kmetijstva v zaposlovanju zmanjšal. Kmetijstvo trenutno zaposluje 1,32% podeželskega prebivalstva, v celotnem kraljestvu pa 3%. Kmetijstvo je med najsodobnejšimi v Evropi, zelo mehanizirano, prevladujejo srednje velika posestva in pokriva 2/3 potreb po hrane v Združenem kraljestvu. Hampshire ima milejšo klimo kot večina področij na Britanskem otočju. Ima višjo poprečno letno temperaturo od poprečja Združenega kraljestva, in to 12 stopinj Celzija, manjšo poprečno količino padavin in okoli 1750 ur sonca na leto. Pred nami je prosta vzreja prašičev v Emsburju. Prašiči so rojeni in živijo na prostem, na soncu, vse življenje. Imajo veliko prostora za pohajkovanje, družabnosti in valjanje v blato, imajo visoko kakovostno hrano in zdatno skrbo z vodo, prav tako tudi streho v obliki lokov. Pravijo, da je vesel prašič zdrav prašič. Takšna vzreja brez stresa traja dlje in stane nekoliko več, vendar na koncu so rezultati vredni teh stroškov, saj zagotavljajo visoko kvalitetno meso. Salisbury je katedralno mesto v angleški grofiji Wiltshire. Leži ob sotočju rek Avon in Wylie in ima 40.000 prebivalcev. Predhodnik današnjega mesta, ki obstaja šele od leta 1220, je neolitska naselbina na hribu Old Sarum. Mesto ima tloris v obliki mreže in se je začelo graditi leta 1220, naslednje leto pa še stolnica. Mesto se je hitro razvilo in bilo v 14. stoletju pomembno, predvsem v Wiltshireu. Arhitektura mesta je mešanica opeke, kamna in okvirjen stavb iz lesa in so iz srednjeveških in viktorijanskih časov. Mestno obzidje, ki je obdajalo stari del mesta, je bilo zgrajeno v 14. stoletju. Obzidje je imelo 5 vrat, 4 so še originalna. Mi smo stopili v stari del mesta skozi vrata Svete Ane. Smo pred Sarum Collegeem, ekonomskim centrom za krščanske študije in raziskave. Kolegij je bil ustanovljen leta 1995. Glavna stavba je bila zgrajena 1677. leta
in jo je zgradil ugledni londonski odvetnik. Z nakupom hiše je tu škof Hamilton ustanovil teološko fakulteto leta 1860. Leta 1870 so kolegi razširili z dodatkom stanovanjskega krila, da bi poskrbeli za nastanitev študentov, na to pa kapelo. Katedrala v Salisburyju, uradno znana kot stolna cerkev Marijinega vnebovzetja, je anglikanska katedrala v Salisburyju v Angliji in eden vodilnih primerov zgodnje angleške gotike. Glavni del katedrale je bil končan samo v 38 letih, med letoma 1220 do 1258. Temeljni kamen je bil položen 28. aprila 1220. Zaradi visokih vodostajev talne vode na novi lokaciji je bila katedrala zgrajena na samo štirih plitvih temeljih visokih 46 cm, gramozni blazini in na lesenih butarah. Leta 1258 je bila končana glavna ladja, transepta in kor. Zahodna fasada je bila gotova do leta 1265. Katedrala ima najvišji zvonik v Združenem kraljestvu, 123 metrov visok. Obiskovalci se lahko na stolp tudi posmejo, kjer se vidi notranjost votlega zvonika s svojim starodavnim lesenim ostrešjem. Ura v katedrali je iz leta okoli 1386 in je menda najstarejša še delujoča ura na svetu. Ura nima številčnice, ker so vse ure tistega časa delovale na zvon. Prvotno se je nahajala v zvoniku, pozneje so jo preselili v stolp v katedrali, kjer je v uporabi vse do danes. Obnovili so jo in ponovno deluje od leta 1965. Zahodna fasada je sestavljena iz dveh stolpičev na vsakem koncu z dvema navznoter pomaknjenima stenama in upornikoma bliže središnji črti, ki podpirata veliko osrednjo trojno okno. Stolpiča sta prekrita z različno oblikovanim okrasjem in kipi. Levo in desno od glavnih vrat sta dve niši in dvoje manjših vrat. Zahodna fasada je skoraj zagotovo zgrajena v tistem času kot katedrala. To je razvidno iz načina, kako okna se opadajo z notranjimi prostori. Celotna fasada je približno 33 metrov visoka in široka. Na fasadi je več kot 130 niš različnih velikosti, 73 od teh vsebuje kipe. Obstaja pet ravnih niš od vrha navzdol, ki prikazujejo angele in nadangele, patriarhe stare zaveze, apostole in evangeliste, mučence, zdravnike in filozofe in na nižji ravni kralje, duhovnike in pomembne ljudi povezane s katedralo. Čudovito arkadno dvorišče samostana je največje v Angliji in so ga dodali v poznem 13. stoletju. Kapitelska dvorana je zgrajena 1263 do 1284, je znana po svoji osmerokotni obliki, tankem osrednjem stebru in dekorativnem srednjeveškem frizu. Krožni friz notranjosti nad sedilijami kaže prizore in zgodbe iz knjige Geneze in Eksodusa, vključno Adama in Evo, Noeta, Babilonski stolp in Abrahama, Izaka in Jakoba. Tu je na ogled tudi najbolj ohranjen izvirnik Magna Carta iz 1215. Ohranjeni so samo štirje izvirniki. Magna Carta, velika listina svoboščin, je listina, ki je nastala v Angliji leta 1215 in ki omejuje moč angleških monarhov, katere je v času nastanka listine predstavljal kralj Ivan brez dežele. Nastala je zaradi nestrinjanja med kraljem Ivanom in papežem ter angleškimi baroni glede vprašanja kraljevih pravic. Velika listina svoboščin je velevala, da se mora kralj odreči nekaterim pravicam, spoštovati določene pravne postopke in se strinjati, da njegovo voljo lahko omejuje zakon. Ladja katedrale je presenetljiva zaradi svoje velike višine, nenavadne ozkosti in močnega vizualnega vpliva zaradi uporabe sivega kamna za stene in temno poliranega marmorja za stebre. Celotna dolžina ladje je v zgodnjem angleškem gotskem slogu iz začetka 13. stoletja
Ima 3 stopnje visoke koničaste arkade, odprto galerijo in majhen klerestorij. Med stebri se nahajajo grobnice. Stene so posute z zanimivimi predmeti in spomeniki. Na eni strani so bojni prapori Wiltshireskega polka, grenak spomin vojaške zgodovine tega območja. Tu je grobnica škofa Salisburyja Richarda Mitforda, ki je umrl 1407. Leta in je pokopan v južni prečni ladji katedrale. Pogled na severno prečno ladjo katedrale. Pred nami je iz kamna izklesana prižnica na stebrih z nadstreškom. Katedrala v Salisburyju ima najstarejši pevski zbor v državi. Fanti in dekleta stara od 7 do 9 let sestavljajo fantovski in dekliški zbor, ki poje ob nedeljah in drugih priložnostih. Mesto zbora na eni strani fantovski, na drugi strani dekliški zbor je v teh izklesanih klopeh iz hrasta iz 1236. Leta. Nad njimi se na obe stranih orgle zgrajene leta 1877. Prvotne orgle je dal postaviti kralj George III., ki pa so jih pozneje prenesli v cerkev svetega Tomaža. No. 30. septembra 1225 je škof Richard Porr posvetil 3 kapele v novozgrajenem vzhodnem delu katedrale, med njimi v osrednjem prostoru kapelo Svete Trojice in vseh svetnikov. Danes je kapela uporabljena za jutranje molitve in za zasebne priložnosti. Kapelica spominja na miniaturno cerkveno dvorano z ladjo in stranskimi hodniki, pri kateri se vsi uboki dvigujejo na isto višino. Oh,
Stonehenge je kamniti velikan iz neolitika in bronaste dobe v Angliji. S površja je videti kot zmešnjava pokončnih in prekucenih kamnov, iz zraka pa postane njegova oblika bolj jasna. Gre za niz koncentričnih krogov iz nasute zemlje ter iz manjših in večjih kamnov. Večina arheologov se strinja, da so bili spomeniki prizorišče obredov. Na mnogih so našli grobišča, kar zadeva artefakte, pa jih je bilo bolj malo. Možno je, da so se v večjih strukturah, kakršen je Stonehenge, člani poljedelske skupnosti zbrali v posebnih priložnostih, zlasti v poletnem in zimskem solsticiju. Morda pa so bili obredi posvečeni slavljenju plodne zemlje, ki jih je preko živali in rastlin prehranjevala. Postavljanje Stonehengea in drugih megalitskih spomenikov je bil velikanski podvig, ki je terjal milijone ur dela. Kako so kamne prevažali v Stonehenge? Arheologi menijo, da so pod nje postavljali obsekana debla, po katerih je lahko kamen drsel. Breme bi lahko vlekli bodisi ljudje, bodisi voli ali pa oboji. Postavitelji Stonehengea so pri postavljanju masivnih kamnov niso mogli pomagati z mehanskimi žerjavi ali z velikimi dvigali. Vse so morali opraviti ročno. Najprej so delavci ob nečasa tla s sekirami iz jelenovih rogov skopali luknjo. Ena stran je bila skopana navpično navzdol, druga pa je imela rahel nagib, tako da je kamen zdrsel v luknjo. Potem so balvan dvignili, pomagali so si sistemom vrvi in lesenih odrov, luknjo pa zasuli s kamenjem, kredo in zemljo, tako da je obstal pokonci. Kako so na pokončne kamne polagali prečnike, ni znano. Tukaj vidimo niz rekonstruiranih neolitskih stanovanjskih hiš. Na območju Stonehengea so odkrili originalne ostanke neolitskih hiš, verjetno, da predstavljajo hiše tistih, ki so sodelovali pri gradnji spomenika. Tu vidimo prikazano tudi, kako so te težke kamnite bloke prevažali. Bath je mesto v grofiji Somerset v jugozahodnem delu Anglije. Mesto ima 84.000 prebivalcev. Mestne pravice je mesto dobilo leta 1590 od kraljice Elizabete I. Mesto je bilo ustanovljeno kot rimsko kopališče, središče z latinskim imenom Aqua Sulis leta 43 pred našim štetjem, čeprav je verjetno obstajalo že prej. Rimljani so zgradili rimske terme ob topli vrelci, ki so edini naravni topli vrelci v Združenem kraljestvu. Kralj Edgar je bil kronan za kralja Anglije v samostanu v mestu Bath leta 973. Mesto je postalo priljubljeno termalno središče v gregorijanskem času. To je vodilo do velikega števila stavb, zgrajenih v gregorijanski arhitekturi,
izdelanih iz kamna in okoliških kamnolomov. Mesto Bat je bilo leta 1987 vneseno v UNESCO seznam svetovne dediščine. Mesto ima številna gledališča, muzeje ter druge kulturne in športne objekte, zaradi česar je pomembno turistično središče. Mesto ima dve univerzi in več šol. Vsako leto v njem prespi milijon turistov, mesto pa obišče celo 3,8 milijona turistov na leto. Royal Crescent v prevodu Kraljevi polmesec je 30 vrstnih hiš zgrajene v obliki polmeseca v mestu Bath, ki ga je zasnoval arhitekt John Wood, mlajši in so bile zgrajene med letoma 1767 in 1774. Je največji primer gruzijske arhitekture, ki se nahaja v Združenem kraljestvu. Veliko pomembnih ljudi je živelo ali bivalo v Kraljevem polmesecu, saj so stanovanja različnih velikosti. John Wood je zasnoval veliko ukrivljeno pročelje z ionskimi stebri. Vsak kupec je dobil dolžino fasade in nato zgradil hišo s svojimi zahtevami, kar se vidi na zadnji strani metin, ko je spredaj fasada enotna in simetrična. Hiše in stanovanja v Royal Crescent so večinoma v zasebni lasti. Cirkus, latinsko, krog, je stanovanjski kompleks v obliki treh lokov, v treh etažah pod prtimi zidorskimi stebri, ki zapirajo krog. Sestavljen je iz 30 hiš v skupinah po 8, 12 in 10 hiš, to so danes prestižna stanovanja in mestne hiše. Arhitekt John Wood je dobil idejo o rimskem koloseju, kar se vidi iz njegovih dekoracij. Cirkus je primer gruzijske arhitekture v mestu Bat, izgradnja pa se je začela leta 1754 in zaključila leta 1768. V središču mesta so rimske terme, ki so bile zgrajene okoli leta 70 pred našim štetjem, kot mestno kopališče za kopanje in druženje. Rimske terme v mestu so ena izmed najbolje ohranjenih rimskih spomenikov na svetu. Izvirska voda ima 46 stopinj Celzija in še danes redno polni bazene na najnovejšem kopališču v neposredni bližini rimskih term, kjer se lahko sprostite v bazenu na strehi s čudovitim pogledom na mesto. Prav to lahko izbirate med več kot 40 paketi zdraviliškega zdravljenja. V isti stavbi so tudi kraljeve kopeli zgrajene na temeljih rimskega kopališča v 12. stoletju in v 16. stoletju. Kraljičine kopeli zgrajene na južni strani objekta. Takrat so bili moški oblečeni v majice in kratke hlače, ženske pa v spodnje perilo. V vodi so se družili potopljeni do vratu v vodo. Kraljeve in kraljičine kopeli so bile uporabljene za kopanje do leta 1939, potem pa so bile kopeli zaprte zaradi strahu pred okužbo.
they were part of an everlasting love. We were lovers who strolled through green fields. Green fields are gone now, parched by the sun. Gone from the valleys where rivers used to run. Gone with the cold wind. Obokan kamniti most, ki se razteza čez York Street, se je uporabljal za prenos vode iz rimskih term kopališča čez ulico v drugo stavbo, kjer so bile kraljeve kopele. Samostanska cerkev svetega Petra in Pavla je anglikanska župnijska cerkev in nekdanji benediktinski samostan v mestu. Sedanja cerkev je bila zgrajena leta 1611 in njene korenine segajo veliko dlje in morda je bila zgrajena na mestu poganskega templja. Ustanovljena v 7. stoletju, je preurejena v 10. stoletju in predelana v 12. in 16. stoletju. To je eden od največjih primerov pravokotne gotske arhitekture v zahodni Angliji. Cerkev ima 1200 sedežev in se uporablja za verske dejavnosti, kot tudi za državljanske slovesnosti, koncerte in predavanja. Sprednja stran ima veliko obokano okno, ki simbolično prikazuje sanje škofa Oliverja Kinga, na obeh straneh dolge kamnite lestve pa z angeli, ki plezajo navzgor in spuščanje v nebesa. Pod oknom je parapet s kipom na obeh straneh vrat, so kipi svetega Petra in Pavla. Samostanska cerkev je bila zadnja velika srednjeveška katedrala zgrajena v Angliji. Po razpustitvi samostanov 1539. leta s sklepom kralja Henrika VIII. Je cerkev ležala v ruševinah več kot 70 let. Šele leta 1616 je velik del stavbe, ki ga vidimo danes, bil popravljen in je v uporabi kot župnijska cerkev. Marmorni oltar je bil odstranjen in je za obhajilno mizo postavljen retabel, ki prikazuje versko ikonografijo, nad njim pa je veličastno vitražno okno, ki prikazuje 56 dogodkov iz Jezusovega življenja. Tu vidimo znamenite ventilator podporne stebre, ki so zamenjali nekdanji leseni strop. Na stena samostanske cerkve je 617 stenskih spomenikov in 847 talnih kamnov pokopanih v katedrali. Prvi spomenik je Richardu Chapmanu, ki je bil mestni svetnik, ki je umrl 1572. leta, zadnji pa Sir Isaac Pitmanu, ki je umrl leta 1897. Plošča v spomin na slavnega izumitelja fonetične abecede.
Pred nami je prostor za cerkveni zbor. Cerkev je znana po fantovskem, dekliškem in otroškem zboru, ki se pogosto udeležuje gostovanja po cerkvah v Veliki Britaniji. Prav tako se cerkev uporablja tudi kot prizorišče gostujočih zborov. Prva omemba orgel v cerkvi sega do leta 1634, vendar ni nič znanega o tem inštrumentu. Prve evidentirane orgle pa izhajajo iz leta 1708. Sedanje orgle so bile popolnoma obnovljene 1997. leta z ohranitvijo obstoječega inštrumenta, kolikor je bilo mogoče iz leta 1895. Na tisoče mladih posameznikov povsod po svetu želi postati umetniško delo, živi kip in na ta način želi kaj zaslužiti in se s tem plačati študij ali hrano oziroma zaslužiti za žepnino. In tu je en tak primer dirjajočega kolesarja, ni kaj, je res enkraten. Upam, da bo dovolj zaslužil. Mimo jedočim je zbudil precej pozornosti, bolj malo pa je tistih, ki bi se odločili za daritev nekaj centov. Sunshine on the water looks so lovely. Sunshine almost always makes me